Pravijo, da je plastika na vrhuncu svoje ere, da je zdaj tista doba, ko je plastike največ. Tako kaže neke analize, da bo šla plastika zelo močno navzdol. Recimo, da je bila analiza za nazaj narejena, pa ne pri nas, niti slučajno, še celo v Evropi ne, ampak na ameriškem koncu, da se vsake 70 let material, ki prevladuje, menja. Ko se je gradil Strasburg, Benetke, pa tako naprej je dominiral les. Potem, ko se je Hitler šel napast cel svet, je dominiralo jeklo, da so se streljali lesa, neko top iz lesa ne nese dobro. No? Tudi krogli niso najbolj točne iz lesa, ne? Izstružene. Zato je bil takrat jeklo. Kasneje so pa prišli materiali, ki so primernejši za široko potrošnjo, ko se več toliko ne pretepamo. Tanke smo deponirali, neke pretali za kaj drugega, za avtomobile recimo, in široka potrošnja je pa naj bi bila poceni, lahka, funkcionalna in tako naprej. Začeli smo se množiti človeštvo kot tako, zelo hitro. Jaz se še spomnim, ko nas je bilo 2 milijarde, zdaj nas je pa že ne vem koliko, malo mi bo prstov zmanjkalo za milijarde. In je treba hrano embalirati, torej, da je ne predelamo več toliko, da bi jo lahko 80% pustili se gnit. In zato je plastika prišla na površje in je povozila jeklovo količina že kar kakih 30 let nazaj. Ampak zdaj pa gre plastika zopet na vzdev. Zakaj pa jaz predam potem o bioplastiki? Zato, ker plastiko domeščajo novi napredni materiali, ki so pa večinoma na polimerih. Torej, samo malo bolj komplicirana, zahtevna, sofisticirana, ne vem kako tuj, ko se naj še spomnim, plastika, ki ima noter dodatke, noter ali preko plastike na površini, ki omogočajo plastiki, poleg osnovne funkcije, to je to, da dati leso ohišje, neko obliko, lepoto, stabilnost, zaščito elektronike in podobno, to so te osnovne funkcije, ki se ne reče, da je zato material funkcionalen. Zdaj pa prihajajo materiali, ki imajo funkcionalnost kot del svoje duše. Lahko so funkcionalni, pretvarjajo eno energijo v drugo, pretvarjajo gib v energijo, energijo v gib, barvo v energijo, energijo v barvo. Vse to so funkcionalni materiali. Boste rekli, takih materialov pa ni. Ja, dajte ga vam, pejte doma otroke pogled, ko se igrajo z igračkami. Vse neke svete, vse neke skače, pa benga motorjem, kjer bom bene žarnice. A drži? Teh materialov je zelo, zelo veliko okrog nas. Vzamte samo en telefon. En telefon vzamte, pa boste videli ne samo skupek funkcionalnih materialov. Videli boste tudi skupek inteligentnih materialov. Tu noter materialov, ki niso inteligentni, tako rekoč ni. Če bi Einsteina leta 90 Saddam Hussein zgrabo še živega leta 1990. Če bi še bil živ, pa bi rekel tako, zdaj te pa imam Einstein. Nabereš vse znanstvenike po svetu, pa dobiš vse milijarde, kolikor jih jaz imam. Ampak, Einstein, v 10 letih moraš ti narediti, ali pa v 20 mašino, ki bom me vodila po celem svetu, da bom vedel, kje sem, da bom posod lahko govoril z vsemi, da bom radio poslušal, televizijo gledal, po telefonu govoril, da se bom lahko slikal, da bom lahko svojo ljubico posnel, če jo najdo, ta 15. ženo v posli z enim tretjem,
Pa ne sme biti, bog na stvar, kakih materijalov, ki jih recimo v Iraku ni, Irana, koja je bila tudi na država Irak. Recimo jekla ne sme biti noter, bog na stvar jekla. Tega v Iranu ni, mora biti vse iz nafte ali pa kaj podobne, iz naravnih virov. Pa še ne sme biti večje, ko je moja cigaretna doza. Einstein boš naredil to. Ali pa, kaj bi naredil Einstein? Obesil bi se, ker bi se še leta 90, to je pred 20 leti zdelo, da je to popolnoma nemogoče. Let, dve let zatem smo v Sloveniji imeli prvo bio, torej bioproizvodnjo, biomaterialov, predelavo v folije. In je bila tako, ta pred petelem, ko začne premal pet, ga potem pa gospodarka je ferderba, pa dal juho. Tako je ta, bi rekel, proizvodno Slovenije, ne, ta prva propadla. To je bilo v Kamniku, verjetno veste, kemijska industrija Kamnik je delala folije, pa niso zaživeli, ni bilo še ozračje za to. Kasneje, zdaj smo recimo v tisti dobi, ko so posamezniki, nedavno eden od pionirjev celo umrl, pa ne zaradi plastike, ali pa tudi, ker je plastiko pelo, bioplastiko na Češko, izdelke pa se je obbol. Torej, recimo ta konkreten primer, firma se imenuje Ferroplast, no, kdo misli, da si izmišljam, je predeloval izključno samo še biopolimere. Biopolimere, materijale, ki so iz teh obnovljivih virov in ki so tudi kompost, kako že? Kompostirni. Včasih je slovenske besede tak naporno zgovoriti. Kompostirni, kompostabli se neko glaže izgovori. Da je polimer izmorel kaj več, kot pa samo v hiši narediti nečemu, je tale precej stara študija, ki je bila narejena v Franciji, pa smo jo pač recimo ukradli, pa prevedli, kaže, če se en poglobi, ampak da bi se jaz dajle najbrž, me niste želni poslušati, ker ste se že veliko naposlušali. Kako je v Sloveniji s polimeri nasplošno, je tole nekaj številke sovražimo dno duše, ampak tist, kar je pa mogoče vredno si zapomniti, da naraščajo polimeri, ne, to govorimo o polimerih na to, ker v statistiki v Sloveniji, pa tudi v svetu, biopolimere sicer imamo, pa šele zadnja leta, prej jih ni bilo, so bili pomešani med ostale polimere, ampak v polimerih, da glede na to, v plastike, če hočete, kot ožje skupine polimerov, bi vas samo na to upozoril, da zadnjih 10 let ne vem, če je bil kdo kot podjetnik leta ali gazela leta ali kaj podobnega v Sloveniji, ki ni plastičar. A je bil kdo? Če se ga kje spomni, ne mi pove, ker jaz se ga ne morem. Res pa je nisem raziskoval za vseh 10 let nazaj. Letos je bil kdo? Frelih, kaj Frelih dela? Folije, a še kaj druga dela? Nič. A dela tudi biofolije? Dela. Hočemo nazaj jeti? Lani je bil po mojem Šibo, Šifrer. Kaj dela? Bila zaporke za flaške. A še kaj druga? Ne. No. Malo drugač, plus minus zaporka. No, tako nekak. Za nazaj. Akrapovič, za nazaj. Pipistrel oziroma oni, še za nazaj, kako se ta hočete. Sami polimerci in vsi imajo, če že ne glih bio, pa vsaj napredne polimere predelujejo. Silvej, etc. Skozi zgodovino je tule, torej, kup materijalov, ki so, bom rekel, našteti. Mislim, da slika kaže dovoljno, da ne rabimo jih brati skozi, ker bi si jezik zlomil, ne, da bi si jaz komaj da znam prebrati nekaj od teh besed. Drugače je pa kar fajn, če se naučimo kratice, no.
PLA, PPPE, PA in tako naprej. Te kratice so zdaj že vse tudi bio, če že ne kompostable, so pa vse bio-based, to se pravi na bio-osnovi, dobljene iz bioloških pač iz rastlin ali živali. Pa ne mi ponavljati, da to je pa zdaj hudič, ko so vse njive do zadnjega hektarčka porabljene za to, da delamo plastiko. Prehodite se malo, koliko boste videli, kako so izrabljene njive. Do onemoglosti. Prazne so, noben niti ne pokosi. Uporaba, po namenu uporabe, statistika je včasih zoprna, vendar je pa nujno zelo, ker če eden trdi, da je embalaža samo v, mislim, da so bil polimeri samo v embalaži, seveda laže. Zato je pa statistika, zato jo imamo. Tržni del je že malo bolj nadrobno, če gremo na farmacevtske te vrečke za odpadke in tako naprej, je tudi znana. Zdaj je torej podatkov o biopolimerih in polimerih toliko na razpolago, da vam lahko v 2 minutah odgovorimo. Jaz ne, ni, da ne mislite, da imam jaz računalnik v glavi, pač pa imam 2, 3 metre više, 3 nadstropja više, dovolj teh podatkov v računalniku ali pa v omari. Tako da vam lahko res, mogoče v 3 minutah, Urška gor, Urška dol, že imamo odgovor na vsako vprašanje. Razvojni status. To je pa eno vprašanje, za katerega jaz pač nikoli ne bi dal roke v ogenj. Napovedi v razvoju celih skupin, recimo, da bo plastika leta ali pa napredni materiali čez 5, 10 let rasla za 6%, ne glede na krize. Grem staviti za celo premoženje z vsakim od vas. Pa ni moje premoženje veliko, ampak mogoče je večje tudi s tistim grenkom, ko ima samo bicikl, jaz imam pa vsaj avto. Pa grem s njim zdaj, da bo tako. V detajle, o to glih, ne vem, PBT ali kjeri, okoli teh materialov, to so pa zelo, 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 zelo tvegane napovedi. Napovedi pa so nekdo to mislim, naredi analize, Frost Sullivan ali kjer drug od teh, ko tega živijo, velikokrat se pa tudi zmotijo. PVC smo že ne vem kolikokrat pokopavali, to se boste spomnili, mogoče starejši med vami. Maltene je bil že prepovedan v Sloveniji tudi ene 3-krat, pa vendarle ima trenutno PVC med 4 osnovnimi materiali, tistimi najbolj množično uporabljenimi, ta tretjo rast po vrsti, stopnjo rasti. Tako pa če. Čeprav jaz imam kar dovolj trdnih dokazov, izdajamo namreč revijo Plastforma že kakih 18 let, tako malo broke, ker sem ves čas jaz to pisal, da PVC ne bo umrl, bom jaz prej kot PVC. In to še zmeraj trdim. Imamo trga. A imamo še kaj drugega kot trg? Imamo. Ne vem, moja naloga je bila, da bi vas prepričal, je mogoče statistika zelo koristna za preprečevati, še bolj pa je, če vam pokažem, upam, da vam jih bom, kake zelo, zelo, zelo zanimive izdelke, ki vas bojo, če ne vam pa kakšnega povedal, če nimamo na sliki, no. Tako pa če nanesel, da se meni malo z lufta noter padel zdajle. Glih za to predavam. Drugače pa imamo State of the Art, se ste pokazali okoli. Dajte Urško malo pokazati, ker ga zanima. Pregled v okviru tega projekta Plastice je nastal ena
brošurica, ki jo dopolnjujemo, kjer so noter tudi fotografije, malo ne gre okoli toliko, da takle naredite, da vidite, da imamo noter tudi izdelke, kao vse se že dela in vnašamo, kot tekoče vnašamo noter, to se pravi, kar se novega pojavi, pa če se pojavi v svetu ali pri nas, poskušamo dati noter, tako da imamo en pregled. Temu se reče pregled stanja tehnik oziroma state of the art. In to mi počnemo v okviru tega projekta. Mislimo, da je to zelo pomembno, namreč, ko vidimo, da se danes že tako rekoč vse dela iz bioplastike, tudi zelo zahtevne stvari, kot so recimo kompjuteri, telefoni, tele in podobno, potem dobimo spoštovanje do materialov, da niso samo folije za jogurt kozarce. Ja, napovedi, kada se lotimo, torej, če ste tu direktori pa šefi razvoja, se tole folije, oziroma to niso več folije, zdaj so slajdi, dober oglejte, navadno takele prognoze, ki so narejene v širšem prostoru, torej v svetu zdaj, redko kdaj, zelo redko kdaj, ali pa nikoli, so narejene prognoze v okviru ene države, tudi v okviru Evrope same ne. To so pač svetovne prognoze, ker se svet globalno tukaj meša, da je nemogoče napovedati, kakšna bo prognoza samo v eni državi ali pa veni, na eni celini. In je to to, pol se to, če je treba razreženo na Evropo po takih pa drugačnih kriterijih, ampak trend je svetovni. Številk sveda ne bom govoril, za mene govorijo, ne vem, recimo, dovolj zgovorno, te štenge, ne, ko so se začele razmeroma zelo pozno dvigati, kot vidite, par let nazaj, zdaj so pa že spoštljive številke. Kaj še tu lahko zraven rečem? Številka, če številko, kmetijske, seveda ima bioplastika vizavi petrokemije, hude sovražnike. Včeraj, takle čas, sem jaz predaval na enem, od skoraj v isti temi govoril, pa malo še o edible, torej jedljivi, užitne embalaži in podobno, kako besedo bom mogoče še danes rekel, na Dunaju, Plastics Europe. In tam je bila publika, verjeli ali ne, potencialno bistveno bolj sovražna, kot ste vi tule. Zakaj pa? Ja, zato, ko so tam take firme, ki delajo petroplastik, poglavno, na površini. In če jim tam tako vehementno kažeš takale krivulje, koliko bioplastika raste, se začnejo presedati sem pa tja, kot da si jim rekel, ne, da podrk na stavbo. Zakaj? Ja, zato, ker je to konkurenca petrokemijskim firmam. Najbrž kakšen Borealis, ki je največji svetovni proizvajalec polipropilena, glih ne bo plosko, če mu eden reče polipropilen, tudi polipropilen, bo čez 20 let bio-based, kar mogoče bo. Zelo verjetno, da bo. Njegovi lastniki so pa šefi pet naftnih družb. Bojo rekli, ko pa ti širiš, ne, čudne vere, Madonca, ti si pa krivoverec. Zato je včasih nastajajo kontra, bom rekel, lobiji. Kontralobi s strani drugih branž, ki so proti vsej plastiki, to dnevno doživljamo, enkrat se pobunijo eni, drugi, tretji, četrti, ampak eno izmed orožij so kmetijske površine. Kot da so kmetijske površine tako izkoriščene,
da ni več niti kvadratnega centimetra plac. Pa ko da zni več, isto se zvozimo, pa predelamo, a res zvozimo. Pojdite malo na njive pogledati. Kaj poberemo od krompirja, mislim, krompir, kolikor ga od trave, jaz nič, pa imam nekšen grun, pa ga bed noče niti trave, ko jo počtimo za spanje. Vse imate, da je izkušnje, a ne da imate. Pa koruza, ko je tamle na levi strani proti listom celja, če je kjer celjan, niti ne pobere, celo nivo še posejejo, kjer bedaki vseje, če je pol nežane, jaz tudi ne vem. Pa potem po zim tam hodijo ljudje pobirati koruzo. In tako dalje. Torej, ti argumenti so za lase privlečeni. Tu vidite deleže različnih biomaterialov. Ves čas podarjam, vse ste v prejšnjih predavanjih že čuli, da je treba pravzaprav zelo dobro ločiti med pri bioplastiki na bio, torej tisto obnovljivo, ki je iz biovirov, ali pa tisto, ki se da kompostirati. Mnogo širši in, bom rekel, tudi pomembnejši v širini svetovnega gospodarstva so prvi, ker vse, od vse plastike, si ravno pretirano ne želimo, da bo se kar naenkrat sesula, ampak da bo bolj trajna. Zakaj ne bi bila bioplastika tudi v gradbeništvu, v avtomobilski industriji? En podoben projekt, ko je plastice, je biostrakt, v kateri smo tudi partneri. To, kjer pa gre za konstrukcijske materiale, recimo za avtomobile, iz bio materialov. In tam se pa mi obratno trudimo, da naredimo material stabilen nekaj let, ne bio razgradljiv ali pa kompostirni. Primeri materialov, no to mi je bolj ljuba tema kot statistika. Material, tako vse druge vrste plastike, lahko predelujemo kot termoplast, tako da naredimo iz materiala kroglice, granulat in ga potem zapolži, stalimo, potiskamo skozi nekakšne šobe in dobimo profile, cevi, kable, ali pa potiskamo z večjo hitrostjo v kalupe, ki so izoblikovani, pa dobimo, ne vem, izdelke, ki imajo določeno obliko končno in tem vrstam plastike rečemo termoplasti, ker so pri temperaturi plastični. Z bioplastiko pa posegamo tudi na druga področja. In v Sloveniji smo vsaj na, bom rekel, na pilotnem nivoju, torej v znanosti pa v manjših pilotnih proizvodnjah, pravzaprav čisto vseh, ampak čisto vseh segmentih tega polimerov. Nekaj teh si bomo tule pogledali. No, granulat plus vlakna, v tem primeru govorimo, par tujk se bom težko izognil, v tem primeru navadno govorimo o compoundih. Compounding je mešati, navadno mešamo z dvopolžnimi ekstruderji, tako da se zelo dobro zariba, zmeša, če so vlakna kratka. Kadar pa govorimo o zelo dolgih vlaknih, pa navadno govorimo o kompozitih. Kompoziti, čeprav je ta meja včasih nedosledna, oziroma je dosledno ne uporabljamo. Lesni kompoziti bi bilo skoraj da narobe izrasno. Bolj prav bi bilo lesni kompoundi, čeprav se pa resnici na ljubo
uporablja isključno izraz lesni kompozit, zato smo tudi mi uporabili ta izraz. Ne vem, mogoče sploh ne bi bilo tako slabo, če bi kak vzorec pokazali še tule, pokosilo še tule. Bomo prinesli kakve vzorce pokazati, tako da si predstavljate, kako ta zadeva zgleda. Pri lesnih materialih je treba vedeti eno dejstvo, s katerim se jaz prikupim lesarjem. A je kdo med vami predelovalec lesa? Nihče. Les je in zaradi tega nikdar nočem in ga tudi ne bom hotel kakršnega koli rivalstva med lesom pa plastiko. Les pa plastika se tako zelo čudovito poklapata oziroma sodelujeta pri osvajanju naprednih materialov, da si misliti ne morete. Mi imamo iz lesa v podobni skupini, zelo podobni, torej kar nekaj mangel so nas v obeh projektih, tudi nekaj od teh, ki vas tule videvam, v projektih, kjer iz lesa delamo biopolimere in obratno, kjer polimere, bodi se bio ali pa ne bio, mešamo nazaj med les, da delamo izdelke. Od profilov, kakšen lep profil, bote videli, kakšen zvočnik recimo in podobno. Zakaj se tako zelo fajn poklapata? Zaradi tega, ker je les prvič najcenejši vir, trajni vir, ki ga je več, kot pa ga porabimo v svetu. Trajni vir polimerov, tudi če hočete plastike. Les je sestavljen iz dveh fantastičnih polimerov. Eno je celuloza, to so vlakna, ki se dajo uporabljati za ojačevanje. Drugo je lignin, ki se že da uporabljati kot tekoč gradnik novih polimerov ali pa kot termoplastični novezivo v kompozitih ali kompoundi. Oboje počnemo. In to je prva stvar, to se pravi, da ima sestavine, ki so potencialno zelo poceni, noben polimer nima v bazični obliki cene 20 centov po kubiku, po kili, pardon. 20 centov po kili, koliko je cena recimo lesa. Hkrati je pa les, verjeli ali ne, med tistimi materiali, ki imajo najboljši E-modul in najboljšo natežno trdnost. Kaj je E-modul? Merilo, torej razmerje med silo pa raztezkom ali pa po domač povedano, kako se stvar upogiba. Torej, togost, jaz temu rečem. Togost je neposredno merilo E-modula. Bolj, ko je E-modul visok, bolj je pleh tog. Pleh ali pač plošče iz tega materiala, toga, da ne moramo pogniti. In vsak les se meri vsaj v E-modulu, pa tudi v natezni trdnosti z večino plastike, torej boljše je kot plastika. Koliko si jaz upam to priznati, ko sem pa plastičar, že v pojstvu so me dali plastično žipko. Da ni škripalo. Zato si upam priznati, zato ker vidim simbiozo teh dveh materialov. Zelo, zelo, zelo. Torej drugega podpirata, pa ker ljubim resnico. Les je samostojno zelo dober, čisto samostojno niti ne. No. Če ga čisto ne polakiramo, pa ga damo ven na fasado, je po dveh letih hap, ham, ham, ga pojejo. Bakterije, to tako veste, ne? Ga moraš vse nekaj preštrihati. S čim pa štrihaš? Z lahki, ki so zopet iz plastike. Torej, ljubezen med lesom pa plastiko je ne uničljiva in tudi nepogrešljiva. To je ta zgodba, zakaj vam sem mogoče malo več besed zdaj povedal o lesu. Če
Tole je en izmed profilov, ki je ekstrudiran iz lesa, zmešanega s plastiko. Tule pa imate primerjavo cen materialov glede na modul. Ni to še kar zanimivo. Če namreč primerjamo z nekaterimi materiali, ki so, imajo višji modul od lesa, so sicer lahko cenejši, ampak kaj je, da je to za specifični modul, to je nekaj narobe piše. Glede na specifični modul, ja. Specifičen pa pomeni na težo, da preračunam, torej E-modul podeljeno z specifično težo oziroma gostoto. Med materiali, torej, ki se lahko kosajo ali pa ki so znani po vrhunskem specifičnim modulu, recimo ogljikova vlakna, ki imajo med znanimi tehničnimi materiali najvišji modul, se približno da primerjati z bukovim ali pa smrekovim lesom na tak način, da je tu cena drastično nižja. Enota modula je drastično nižja pri polietilenu. To je čisti plastiki, je pa zelo visoka. Torej, kadar hočemo narediti nek tok del telesa, recimo, kaj bi bilo pri avtomobilu togo? Karoserija. Mercedes je že pred 6-7 leti naredil karoserijo in mašino in orode za nov kitajski avto, ki bo čisti iz plastike. Pa je zelo močno, ga ne moreš razbiti. Ampak, ko se na njega nasloniš, ti pa kar odere. Sicer skoči nazaj, samo ni tak dober občutek, če se vse kar tako nekak, ne. Tole je naš izdelek, ne vidim avtorja oziroma tistega, ki ga je brizgal, pa je sicer en od zvestih poslušalcev, verjetno je rekel, to sem pa že prevedkrat čul, pa ni prišel poslušaj. Kar iz teh levirov, tule zelo blizu, so te stvari narejene. To je zvočnik iz lesa, pa samo iz lesa, torej celuloza in lignin sta iz lesa, nič ni plastike zraven. Lignin je pač pretvoren v termoplast in je to brizgano za klasično zengelkosa, s klasično tehnologijo brizganja, tako kot jogurt, kozarc ali pa žlica. Tudi to je seveda biopolimer. Tole so različne žilavosti. Težava teh biopolimerov, nekaterih, med njimi je PLA, polilaktit, ki je iz koruze predobljen, ta, da ima sicer izjemno visok E-modul, to se pravi zelo štajf je, strašno fajn se obnese za recimo ohišenega telefona, to je slovenski proizvod, ravno od tem govorim, tudi za kake kozarce, ampak ima pa relativno šofcano žilavost. Kaj pa je žilavost? Strojniki. Žilavost, trdnost, kakaj razlika? Enota za trdnost. Boleč. Nekakšne kile, njutni, nekaj tako, a ne? A bo? Na kvadratni milimeter. Kaj pa za žilovost? So pa nekakšni džuli. Nekakšna energija, delo. Moš nekaj razbijati, a ne? A imajo šajbe, zdaj bote rekli, ko vas fiziku učim? Ja hodiče pa ne znate. Kje kam se bo šlo hodili? A ima tole steklo visoko žilovost? Nima. Če bi imel, se ne bi vidi, da bi bale se usesulo, ko po njem trkal. Če bi jaz trkal,
Torej, če bi bil to polikarbonat, plastika, ki ima visoko žilo, približno to, kde je bil, ko je statavljala dva stekla, bi lahko jaz mirne duše streljal note, pa se ne bi nič zgodilo. V najhujšem primeru bi bila luknja skos, pa še tisto najbrž ne, ki bi streljalo s puško not, mislim, s pištolo not. Ker je izjemno žilo, tole pač ni, ne, steklo ni. PLA, pa še nekateri drugi polimeri, se obnašajo zelo nesramno pri udarcih, to se pravi počijo. Vendar pa imamo impact modifierje, pomoč, kržan. Udarne modifikatorje, ali ko nekak časi v branži noter ne slovenimo, ker se potem skor ne razumemo. No? Torej, snovi, ki se dodajo, da se žilavost poveča. In na tak način mi lahko naredimo tudi zelo, zelo žilave izdelke, vendar pa moramo biti dovolj spretni, da znamo pomakniti žilo. Šarpe je metoda za določene žilovosti, torej kladivo, ki tavče po izdelku, pa meri energijo, koliko se je absorbira. In da spravimo PLA tako daleč po lestvici, od kakih 20 ali pa 15 kilođulov na kvadratni meter, potem pa tja do kakih 70 je seveda treba poleg malo modifikatorja, kar precej znanja. In tisto, kar precej znanja, poskušamo v Sloveniji vložiti, pa smo delali razno razne, zelo zahtevne izdelke, kakšnega boste tule še tudi upam videli. Panel Flax je v naši lepi slovenščini lan. Lan, to je tista lepa rožica, ko jesen cveti, pa potem jo včasih so pletli z nje prte in podobno, za balo za nevesto. Zdaj je tega sicer žal manj, vendar pa če del več, ker se ne uporablja več za bale za nevesto, za doto, ampak kot odličen, eden najboljših ojačitvenih materialov za plastiko. In je verjetno eden od bodočih projektov, vse srčno upam, gojenje in predelava lana in konople, pa ne zopet konople za kakšne marihuane, ampak zopet za kompozite, kar v svetu zelo, zelo cveti. V avtomobilu je, kako povem, imam tisto sliko tule, v Mercedesu E-klase približno 36, če sem prav preštel, različnih kosov Mercedesa, večjih kosov, ki imajo v sebi lan kot ojačitev v plastiki. Poliuretan je material, ki ga mi največ poznamo seveda po penah. Če gremo po noč spati, smo na peni, če nismo na koruznici, zavisi, v naravi živimo, na koruzni slami bolj malo nas še spi, ne. Drugač pa potem, ko gremo v avto, tudi redko kdo ima lesene klopi v avto, čeprav pravijo, da je preveč plastike, pa ko se vse še posem bolj poliuretan ko les, ne? A ne? Pa še podrte na zebe. In ta material je v veliki miri že lahko bio in ravno v slovenskih projektih gremo, ko sem zdaj naredil, gremo z velikimi koraki naprej. Razviti so že poliuretani, ki bi v bistvu zahtevali samo industrializacijo, ne pa tudi kaj dost, vsekakor ne elementarnega razvoja, bolj ta tehnološki razvoj, da se spravi iz nekaj 100 kil na nekaj 100 tisoč ton proizvodnja, pa nekaj denarja, kar pa je pri nas v Sloveniji ponavadi, poleg pomankanja korajže, največji problem. Tisti česta nimamo je korajžo pa denar. S tem, da je isto prvo, osnova. Če bi imel korajžo, imel tudi denar. Pa sveda, poleg ne ima kmečke pamet.
Як маю покораю за тісті, які з одна рука раду, ручно стоїм у купрівах махати. А не, ти ж ти посвоє знати з панаватному коразі манка, тебе притеж заслужив. Зато так і ле проєкти в час, які са блестечі, що вони ніяк не найде інвестиціоне. Це чнупом за ми два місяці капшим. За як от тих вечір проєктів. ВПЦ є една белеста кратиця, яка се розширила при нас ще посебе за то, що не чисто та права, от пластик, композит. Є па неке ізделко се вже некак срамежливо прибіга туди у Словенії. Предсім гре за композите таких облик, які се порабляю кот панели за на стену, але за ходить по них. Tudi pred ricom za spred je tudi v tisti gostilni nekaj podobnega na tleh. Tudi tu imamo kakšne vzorce za videti, da se predstavljate. Mogoče je to ena od prvih proizvodn take bioplastike, ki bo po mojo ceni relativno hitro se tudi pri nas razširila. Ja, različni jeziki je ista stvar. VPC prevajajo Nemci takole, Holz Kunststoff Verbunde. Verbund je pač kompozit, recimo temu, no, po nemško. Mal posiljena beseda, ker se cel tudi Nemci uporabljajo besedo kompozit. Je pa seveda zelo koristno gledati včasih ameriške, nemške in podobne prognoze, pa med seboj primerjati, ker različno prisegajo na različne materiale malo bolj. Ne. V teh podrobnejših analizah je včasih evropejci bolj na polipropilen, američani bolj na PVC, pri tem Holc. Materiali, pač stvar, kaj se proizvaja, ki več, ne, v kjeri državi. Po panogah, jaz moram reči po celsko, da ne vidim to prebrati. Sorry, niti ne vem, če znate prebrati, če ne pa neč. Statistike, zdaj, glede na to, da smo mi v projektu teh biomaterialov, je pač vseh poročili posebej posod, so bolj veseli statistike, vi bi bili pa bolj veseli izdelko, pa sem jaz žrtel, da sem malo preveč statistike dobil na mizo danes. No. Po vseh državah, koliko recimo se predeluje potem zopet ena od prognoz. Pri teh prognozah za biomateriale je zanimivo samo to, kdaj so se začele delati. Vse grejo bolj ali manj gor. Bom rekel, da do tu štima od tu naprej, pa se včasih malenkost prevesi, ampak nikdar se pa nikot spremenil manjko za tekle kakih 10-20 stopin. V zgodovini ne, razen za pol leta, ko so kake zelo hude krize, ampak se kot takoj nagliha nazaj. To je relativno pomembno vedeti. Za nazaj pa niti analiz ni, kar pomeni, da ni bilo niti zanimanja. Če računamo, smo mi dobili prvo proizvodno bioproizvodni že leta 94, je potem čisto razumljivo, smo bili za dobrih 10 let prezgodni in biti prezgoden poskusni zajček s celo, bom rekel, veliko investicijo počasih, seveda je tudi hazard, ki se ne obrestuje. Procent lesa, to je v enem od projektov, kjer so se
fantastično trudili, pa povedano, ne vem, s katerega projekta je, mislim si pa, doseči maksimalno količino lesa. Vsekakor ni slovenski, torej v Sloveniji to doseženo, razen če sem se uštel, no. Mislim, da smo v Sloveniji tudi nekje malo niže, no. Malo pod 65, malo čez 60, za rekordni prleso. Tudi v Sloveniji smo imeli namreč projekte, neko si še nisem se obrazov vedel. A ja, kjer, ko je bil v tem projektu tudi. Zraven. Skratka, procent, 70% prleso je zelo, zelo visok dosežek. Zelo, zelo visok. Če si predstavljate, kako les popija, če bi samo vodo nalil v žagorno, ko že ima žagorno 15% vode, se ne bi nič poznalo, če nalijemo noter še 60% vode utežne. Skoraj ne bi nič stran teklo. Plastika pa, ki je že sama po sebi tako težko umešljiva, kot kakšni žganci, recimo PVC, pa malo bolj kot med, ki je polipropilen, je pa seveda zelo težko umešati in zato se rabi za predelavo v PVC visokih procentov. Vedno za ribavanje. To je ko ekstrudori z istosmernim polžem. Za riba. A vidite, kak mi roka riba. Ali pa če je nižji procent, je lahko tudi kontra protegen, to je zapravo, da poviva naprej. Težko pa dosegamo take procente z enopolžnim, torej z navadno flajš mašino, ki ima samo enega polža. Flajš mašino rečem zato, ker je podobno tisti, ko delamo klobase, tisti, ko vsi poznate, ne. A sem jaz predolg? Nimam ure pred sebi. Koliko sem že predolg? Se vem, da se juha hladi, ampak kurmo, kurmo spodaj. Ja, kaj imamo? Tukaj se dogaja pri visoki temperaturi. Les ima vizavi plastike nekaj tudi slabosti. Plastika je v osnovi lahko stabilnejša temperaturno kot led. Les se začne, kot vidimo tule, recimo lignin in celuloza, pri temperaturi že tule, ki je pri 250 čudno obnašati. Začne smrdeti, začnejo trdnosti padati, začne razpadati. Nekaj smo našteli proizvajalcev biopolimerov s tem, da ne jamčimo, da so to vsi. Glih zanim sem ugotovil, da enega zelo pomembnih ni. No ja, nič hudega, saj ni, ne trdimo, da so to vsi popolno vsi. Pač, da jih ni več tako malo, to je osnovni namen, da to povemo. Natezna trdnost, če primerjamo, če damo polipropilen, to je najbolj pogosto uporabljena plastika, še zmeraj za lesne kompozite, talk, to je smukec, mislim, pač polnilo, eno med najbolj običajnih polnil, imamo določeno trdnost. Če damo les, se ta trdnost bistveno poveča. Seveda, če damo pa enako količino steklenih vlaken, je pa trdnost še večja. To seveda nihče ne zanika, da steklenimi vlakni dosegamo glede trdnosti boljši rezultat. Samo za kaka na račun česa. Na račun velikokrat više cene, velikokrat više cene steklenih vlaken za faktor, pa tudi više teže. To se pravi, da je cena, da dosegamo za steklenimi vlakni tako trdnost, ni tako majhna. Lastnosti. Prepustnost
Je ena prepustnost za pline, vodo in podobno, CO2 predvsem, kisik, je za PLA, ki je najbolj razširjen polimer daleč najbolj, no? Sploh v Sloveniji predelave drugih je zelo malo. Je propustnost drastično previsoka za večino vrste embalaže. To je tudi največji hendikep te embalaže. Kar tako brez kakršnekoli dodatkov uporabljati za, denimo, kakšne zahtevne vrste hrane, ki se kisikom kvarijo, mleko, maščobe, te podobne. Žal ne prihaja poštev. Seveda je po časih propustnost koristna. Za sveže sadje, zelenjavo, kruh in podobno je pa propustnost potrebna. V tem primeru je pa to seveda prednost PLA-ja. Zato ni slučaj, da je za folije, da so se folije zelo hitro razširile, marsikaka embalaža se pa ne, čeprav je možno narediti. Ker je pač v razvoju še kombinacije z materiali, ki imajo mnogo večjo barijero za en ali drug material. Barijera pomeni ovira za prihodnost tega materiala. Tu imamo tudi neke slovenskih firm, ki se ravno s tem ukvarjajo. Tudi z recimo barijernimi lastnostmi PLA-ja. Pa drugih biomaterialov. Druge lastnosti, mehanske, to je malo dolgocajtna tema, vendar pa mi težko kakšen material uporabljamo, če pa ne vemo, a je trden ali ni. Zato je koristno vedeti, torej zelo koristne so primerjave. Torej so primerjave med različnimi PLA-ji, jaz bom pa vam reč malo več povedal tam, kjer so še drugi materiali zraven. Recimo, totalno mi ne bo všeč, to se je z raznih projektov, kjer se meša različni materiali zraven, pa sem ga mogoče tudi preskočil. Hotel sem to pokazati, da imajo v lastnostih mehanskih osnovnih PLA boljše lastnosti, večjo natezno trdnost, večjo e-modul kot večina plastike. Ta drab mi je pa mogoče, verjem, malo zdi se skozi ušel. Pa mi bodo sem verjel, da je tako. Kaj se zgodi na konc življenjskega cikla, se je pomembno. To je pravzaprav glavna poanta biorazgradljivosti. Tu smo lahko žrtev neumne glave, če delamo neumno. Namreč, če bo meni kdo rekel, ali pa poskušal me očrniti, da sem rekel, da lahko pa zdaj, ker imamo biomateriale, biovrečke, kar po tleh mečemo, ga bomo strelil. Zaradi tega, ker biomateriali niso rešitev za to, da vse križem kražem mečemo. Razloga za to sta vsaj dva. En razlog je ta, da se biomateriali, večina biomaterialov kompostira zelo kvalitetno, sicer v kompostu. To se pravi pri kontroliranem razpadu. Če ga pa mi kar tak nekam obesmo ob reko na zastavo, ko je Tito pršel čez Celje, pa se seveda ne razgradi, ali pa se bistveno prepozna. Tako da preden se razgradi, pride kam? Kaj mislite kam? Kličem nazaj. Pride v morje. V morju pa večina teh materialov ni razgradljiva, dobro si to zapomnite. Večina materialov ne. V enem od projektov, ki je tudi tule nekaj obrazov
v njem sodeluje. Ne, v tem projektu se trudimo najti material, imenuje se Marine Clean, material, ki je v morju razgradljiv, torej plastiko, ki je tudi v morski vodi dovolj hitro razgradljiva ali celo užitna, da jo ribe pojejo ali druge morske živalice, da ne nastaja umetni plankton. Torej, ne mečemo biomaterialov po tleh, zakaj pa potem ima smisel kompostiranje? Zaradi tega, ker za večino materialov, ki so za embalažo, ni racionalno reciklirani. Medtem ko zakopavanje v deponije na odpade ima pa dovolj negativnih argumentov, da so že vse države to praktično prepovedali, tudi Slovenija. Tako da tega nima, da zdaj preprečujem, da je neka stvar brezvedna, torej zakopavati plastiko je katastrofa. Moramo jo ali sežigati v profesionalnih sežigalnicah, če je čisto mešana, pa pomešana s hrano, ali pa kompostirati. In glede na to je seveda grozno smiselno, da kompostiramo, ker se tudi hrana spreminja v nek imaginarn plin, ki ga moramo potem čistiti od žvepla, dušika, ne vem kakih oksidov še, težkih kovin. Da, torej vračamo naravi to, kar je earth to earth, kako je že tisto, nazaj v zemljo, odkoder je prišlo, če je bio zraslo. Ne? In na ta, bom rekel, life, kompletni življenjski ciklo, od zipke, ne do groba, ampak od zipke do nove zipke, postaja moto vsega dogajanja. Poleg, seveda, ti si prišel na kosilo? Ne. Prgaja. Produkti so seveda zelo različni in tudi poti do, bom rekel, do nove zipke ali pa v tragičnem primeru samo do groba, pa da se ne rodi več, je, kar vidite, zelo različne poti so. In mi seveda, mi, stroka, kar kol, pa smo že zeleni, bi radi bili, zagovarjamo pač pot nazaj, torej do zipke zopet. Ali je smiselno biomateriale reciklirati? Tudi to je smiselno in se da. Pri tem, ali bomo uporabljali bio ali še zmeraj nafto, je seveda mi tako pri vsake stvari zdravo pamet v rokah, kmečko pamet, ne na vsako silo, ne za vsako ceno. Tole je schema, kako se ta krog zaključi. Goriva, en izmed segmentov, je tudi proizvodna goriv, ki je mogoče primerjalno, ne vem, jaz sem bolj navdušen nad plastiko, kot nad gorivi. No? Če vam po pravici povem, pri gorivih jaz verjamem predvsem v to, kar zunaj vidim. Kaj pa vidim? Katero energijo? Sonček vidim, da ne vidite. Sonce nas obseva in lahko se trudimo, da bomo čevec sončne energije ujeli v daljni prihodnosti. No? Osnovni viri, pa kako poteka ven, pa kako je tira od teh zelena, so še zmeraj dokaj plod diskusij. Boste najdli avtorje, ki bojo vam zagovarjali, da je biodizel popolna katastrofa, ali pa biopolimeri popolna katastrofa, da so uničili linije recikliranja in tako naprej. Ampak vse več je teh analiz
množično se že delajo te LCA analize, ki na nek način nasprotnike počas pokopavajo na smetišče zgodovine. Postopki predelave, mnogo manj tega približeno gore. Mislim, da LinkedIn niso dobro zanimive, kjer ga bo zanimalo, si bo gledal sam. Gozdnih virov je razmeroma, kot vidite, niti ne največ, ostanki poljščin je več. Razlog je razmeroma preprost, poljščine imamo traktor, kombajn in to skup pograbi. V gozd je pa malo težko priti, posebej, če se klopa bojimo. Še ena od analiz sicer za goriva, pa etanol, ki je sicer eden od zelo močnih osnovnih kemikalij, postal tudi za polimere. Po državah, kjer država, torej navadno je zmeraj tako, da so tiste države, ki so, bom rekel, hazardersko, prve grejo v nam neumne stvari. Mnogo med vami se je še danes, mogoče 90% delo biopolimeri, oslarija. Danes sta mogoče dva med vami prepričana, da ni več tako. Mnogo starejši pa zmeraj mislijo, da je mogoče pa še vseeno stvarija. Nemci pa ne mislijo tako, ne? In najbrž se jim to splača. Vplivi na emisije, jaz ne trdim, da je to nepomembno, ampak trdim pa to, da je v bistvu vse za Slovenijo pri teh količinah bistveno manj pomembno kot kakšne druge emisije, ki so pa plod bistveno bolj, bom rekel, političnih diskusij. Nekaj analiz imamo o tem, kam gre, jo trendi, tale analiza je kar do leta 95, ena druga o energiji imamo do leta 100, pa je ni tole zraven. Tule je nekaj projektov, ki vam povejo samo toliko, o čem se gre, če si to preberete. Lahko pa te projekte seveda najdemo po teh naslovih ali po akronimih, kot se reče, ali po spletnih straneh. Tole ni neka strašna skrivnost. Naj pa povem, da so to vsi tisti projekti, ki so partnerji, ki tule sedijo zraven. Torej, to niso neki projekti Španije, pa ne vem, kot okoli. To so evropski projekti, v katerih smo partnerji mi. Tule. Nekaj nas tule sedi. O vsakem projektu par besed, ne vem, kjer ga bi posebej omenil, ki bi se bil projekt, bio jih je kar veliko, no, enih, pet, nekaj takega, zmedi šest ali sedem, samo o biomaterialih. No, nekaj smo že videli, recimo, tu se je šlo za lesni, predvsem, potem je bil ekstrakt, ki je tudi, slike tule ni, je šlo za tehnične materiale to še teče, niso to projekti 100 let nazaj. Za PLA, tale ohišje enega telefona je bilo tipično slovenski projekt, ki je zelo uspel. To je brizganje, da se vidi, da je res brizgan kot vsaka druga plastika. Različne mešanice,
različni izdelki iz PLA-ja, narejeni vse v Sloveniji. Inteligentna plastika, kjer imajo biopolimeri tudi svoje mesto. Inteligentna pomeni, da nekaj s hrano počne. Ali dodaja nekaj snovi, ko je treba, ali jih odvzema, ali preprečuje, da pride noter UV, torej ultravioletna svetloba, ali preprečuje, ali uničuje in lovi zadnje molekulce kisika, ki bi rade noter udarile na hrano, ali uničuje bakterije, ki bi rade noter udarile in tako naprej. To je inteligentna plastika. Mogoče bi omenil tale projekt, ker gre za plastiko, ki je tudi ima na nek način skoraj domicil v Sloveniji, morda bo celo kupljena ekskluzivna licenca v Sloveniji, tuba je to, glede na to, da je bila že javna predstavitev, mislim, da ne izdajam kakih posebnih tajn, iz sirotke, kjer gre za visoko barierni material, zelo, zelo visoko barierni material, polimer, plastiko, torej za, na primer, za proizvodno tu, ali bilo česa drugega. Ko bo pak reciklal in tako naprej, to bomo malo preskočil, ker ni glih bio v ospredju. Klip, tudi bistvo reciklaža, vendar ne toliko podarek na bio. Ta zadnji je najbolj napisan tale, zaradi katerega tule sedimo, to so zadnji dobljeni projekti, polverižen plastika v recimo centralni Evropi, CE, kjer gre pa res samo za bioplastiko. A ja se še ne nikonec, ker se še bil. Marine Clean, to je čiščenje mori, na ta način, da, ne vem, prav, da iz morja pobiramo, kjer se da plastiko, da omogočimo način lovljenja, iskanja in pobiranja ribiških mrež in da poskušamo lansirati na ladje vse, na takvi, ki se pol potapljajo množično pod posta Concordia, krceve, pa se potopijo embalažo, gre pod morje in tam bi mi želeli nekako spraviti noter jedljivo embalažo, ki bo v morju popolnoma razgradljiva in to še hitreje, ker jo bojo ribce hitro popapale. Tu je tudi eden od prvih projektov, v katerih smo koordinatorji, prav mi, da se malo pohvalim. To je, hvala lepa. Taka vprašanja.